3000 evrov za gospoda v modri majici, slika prodaja. Mož v modrem, ki bo za triptih odštel 3000 v dobrodelne namene, je Dušan Pušnik. Včeraj je še sin igral tle na tem dobrodelnem koncertu, ker je povedal, da mu je všeč slika. Je to mi prišlo v dno duše in sem razmišljal, da bi šel na to dražbo. Fantastično vzdušje, dosti ljudi. Tudi nismo pričakovali, ko bi rekel, dražba je dražba, ne, in nas je presenetilo, da je cena prišla do 3000. In res, ful vesel, ta družina dobi ta denar. Presenečeni po celi črti in dobra motivacija za naprej. Denar bo namreč prejela družina iz okolice Novega mesta, gre za mati samohranilko s 4 otroki, ki nujno potrebuje prenovo doma. Skoraj brez vode, kopalnice še nikoli niso imeli niti enega normalnega WC-ja, kaj šele svojih sob, vsi živijo v eni sobi, tako da otroci v bistvu nimajo primernih pogojev za življenje, zato so v bistvu letos morali tudi v zavod. Dobili bodo 2 novi sobi, kopalnico in kuhinjo. Čeprav je ob slikarskem projektu v Sokolcu skoraj vsak dan potekal tudi glasbeni program, pa je bila udeležba skromna. Ne gremo ven iz Narodnega doma, da Narodni dom ima program, zelo učinkovit program, ves čas se notri dogaja. Ampak kljub temu, kljub polenom pod noge, smo se naučili tako skakati, da ni panike. Ne smemo pozabiti na alternativno umetnost, opozarja Šeremet.